Danes se s Tino sprehajava, tukaj po Istri malo raziskujeva, dosti ruševin, kakšen travničak, tako da... Prišla sva glih mimo ene trdnjave, ne vem, kaj bi rekel to. Ful mi je bilo zanimivo, ampak takoj sem zagledal ene kame, eno priložnost, lahko nekaj splezam. In se prc mi začne delati tist neki... Dej, pejt, ne? Čaki! Fred! Ne! Ti sem stoj! Ne, prosim! Joj, se kva! Aloh, ne! Ti sem stoj! Se kva? Sprehajava se po Istri in vse je mirno. In pol ta Vlaš, ne? Začne plezat, glih, kjer vid priložnost. Sam da dviguje tlak, da sem jaz pa malo nervozna. Ti sem stoj! Za kva? A lahko tako pač, nekak, sam da te ujamem. Ne, neka fala. Ti sam, glej. Ti kar padi. Kaj zdaj gre za mano, veš? Prid. Grem jaz okol. Nek ti jaz so srečom tam gor. Jaz sem ful hiperaktiven. Zdaj, stalno moram početi neke stvari, ki imam tudi ADHD. Nekak sem se že naučil obladvati to, pa nekak da obstanem. Se kje zaostavam, se obdržim, ampak je tista žilca v meni, ki pač enostavno moram početi stvari in tega še nisem ti ni povedal in zaradi tega mogoče tudi še na zastop, zakaj jaz toliko vse počnem.